Ja, to sploh več ni romantično, ne? Ko ljudje si razlagajo modo, razmišljajo, ne vem, vizualizirajo enega dizajnera, ki tako, mislim, navdihnjeno začne risati oblačila, potem to oblikuje, ne vem, na lutki. Vse to super in prav, ne? To je en mali del, ne, vsega tega, ampak vse ostalo ni pravljica, ne? Ja, pa to približno stane, ne? Če se pravi, da ne bi ponavljala cel cikl, ne? Razvoja. To so neke desetine tisoče evrov, ne? Investicije samo v to pilot kolekcijo, ne? To je ogromna investicija, denarna, ki je v bistvu vsak oblikovalec mora nekako iz predhodne kolekcije, ki v bistvu niti prodal do konca. Na te določene modne kose lahko tudi gledaš kot na investicijo, ki tudi skozi leta, mislim, veča svojo vrednost. Umetna inteligenca je samo algoritem, ki ti pomaga, da ustvariš neko svojo vizijo, hitreje, lažje, tako da to bolj nekako vidim kot orodje. Lepo pozdravljeni ponovno v podcastu Investitorka v Pradi s Katarino Matejčič. Danes pa, glede na to, da smo v pomladnih mesecih, gostim modno oblikovalko in tudi izjemno kostumografinjo Jeleno Prokovič in njeno znamko JSP, ki jo ima skupaj s sestro. Danes sem tudi oblečena v najnovejšo kolekcijo, tako da to je JSP. Naj pa povem kot zanimivost, da se poznava že zelo dolgo. In ne samo to, ampak pred natanko 20 leti sem bila tudi moj model. Njen model za takratno kolekcijo. To je bila v bistvu kampanjo. Ja, kampanja. To je bil moj edini vzlet v modno industrijo na ta način. Ne? Rada nosim lepe stvari, slikam se bolj redko. Tako da Jelena, pozdravljena. Živijo. Tak idealen čas je, zdaj so Fashion Weeki, pripravlja vse, ne? Kako in kaj bomo nosili v teh naslednjih mesecih, čeprav zdaj Fashion Weeki se že za naslednjo sezono, ne? Pa vendarle, da začneva, kaj je po tvojem mnenju največja zmota, ki jo ima povprečen človek, kar se tiče modne industrije? Pa največja zmota glede mode nasplošno je, da je to povezano z bliščem, glamurjem, rdečo preprogo, zvezdniki, ne, na reviji. V bistvu to je samo en mali del mode. Moda je v bistvu hard work. Moda je res vztrajanje. In vse, kar predhodi tistimi 15 minutami, koliko traja en šov, je v bistvu ogromno enega dela, raziskave, priprave, veliko časa, denarja, investicij v to idejo, v katero verjameš. Torej, ljudje dejansko vidimo samo tisto češnjico na torti, ki je že vse narejenke, vse štima, tako kot mora, ne pa v bistvu vsega, kar je bilo v zadnji, vsega dela, sekiranja, včasih mogoče tudi jokanja in podobnega. Ja. Kaj je tebe torej vseeno prepričalo, da si se odločila za to, študirala si v Beogradu? Kaj je bilo, verjetno si od nekdaj rada risala in imela lepe stvari, pa vendarle, kaj je bilo tisto, da si rekla, le, točno to hočem? Ja, moda in kostumografija, v bistvu moda in zgodovina mode me je od malega zanimalo, mislim, od vedno me je zanimalo. In zato sem tudi šla študirati modo in modno oblikovanje na Fakulteti primenjenih umetnosti v Beogradu. In to je nekako neločljivi del mene. Vedno me sprašujejo, ali sem bolj oblikovalka oblačil, ali sem bolj kostumografinja. To je neločljivo pri meni, zato ker to vedno iz enega prihaja v drugo. In ta raziskava mode, ne kot oblačila, ampak kakor nek kontekst, ki ga ima moda v družbi, ne, in na splošno v razvoju družbe in v ekonomskem in v socialnem kontekstu, mi je nekaj, kar me zanima, nekaj, kar skozi raziskujem, ne. Rekla si, da te zanima in te je vedno zanimala tudi zgodovina mode, Ja. Spreminja se tudi glede na to,
kakšno je ekonomsko stanje v tistem trenutku, a ne, kakšne so dejansko socialne in družbene razmere. Katera je bila pa tvoja do zdaj najljubša dekada v modni? Ne? Jaz recimo sem zelo pristaš te neke stare elegance, ki se je nažalost kar nekako zgubila, ne, oziroma je zdaj nekako sam še za tisto rdečo preprogo. 20-30 let so meni najljubša. Ja. Tebi tudi, meni je strašno. Ne, Coco Chanel in ta premik v modi, ki je ona naredila, ne, takrat. Mislim, to je tudi en tak družbeni kontekst. Po drugi svetovni vojni, 20-30 leta, je bila velika ekonomska kriza, svetovna kriza in je v bistvu Coco Chanel naredila tak ogromen premik, skrajšala krila, zožala silhuete, začela uporabljati bolj cenene materiale, osvobodila žensko korzetov, tako da to je ogromen premik v modi, tako svoboda. Ženske so rabile funkcionalna oblačila, zato ker so tudi ratale bolj aktivne, ne, v družbi. Rekla si tako na začetku, ne, da ljudje modo povezujejo dejansko z bliščem, z tudi znanimi ljudmi, z rdečimi preprogami, dostikrat tudi z težko nosljivimi in pouporabnimi oblekami, a ne, sploh ko gledamo, kaj vse pride na rdečo preprogo in imajo včasih kakšne zvezdnice po 3-4 ljudi, ki jim pomagajo tisto vlečko ali pa karkoli že imajo. Kakšna pa je dejansko, poleg tega, kar si že omenila, realnost sploh v Sloveniji, v Srbiji oziroma recimo v celem tem balkanskem bazenu, je da bistveno bolj funkcionalna, day to day, in bistveno manj nekega starega hollywoodskega blišča. Ja, kar je v bistvu skupno in Sloveniji in Srbiji, ker včasih smo bili del ene države, je to, da mi nimamo modne industrije. Ne? Da je v bistvu s propadom Jugoslavije, razpadom Jugoslavije, so se uničile tudi vse modne industrije, modne konfekcije, ki so bile zelo kakovostne, ker je prišlo neko novo vreme in očitno tedajšnja uprava ni bila pripravljena na nove čase. In meni je res škoda, da se je v bistvu industrija, modne industrije in v Srbiji in v Sloveniji uničila, kar pomeni, da je bolj ali manj vse ostalo na oblikovalcih, na manjših blagovnih znamkah. Ne moremo govoriti kakor v svetu o veliki modni industriji. Ne? To je prva stvar, ki je bistvena, ki nas razlikuje od ostalega sveta, ne? In večjih držav. Torej, ostali ste predvsem sami sebi, manjši oblikovalci, manjše blagovne znamke, vsi te veliki, kot si sama rekla, Mura, Beti, ne, vse je propadlo, v bistvu od tega živi bolj ali manj Lisca, ne, ki pa dela kaj dobrega. Ja, ampak ki ne proizvaja v Sloveniji večino svojih stvari. Se da od tega v Sloveniji sploh živeti. Imela sem tukaj glasbenike, imela sem vse možne druge panoge, ne. Vedno je Slovenija malo drugače kot sploh razvita Evropa, kaj šele Amerika. Kako je v modi? Se da od tega približno normalno živeti? Ja, da se živeti, če res verjameš v to, kar delaš, in če si dosleden in vztrajen, se potem da živeti. Ampak moramo razumeti, da moda je zelo počasen biznis. Ti v bistvu moraš investirati. To je ogromno časa vloženega v razvoj. Ne? Prvo se pravi, moraš imeti idejo, moraš imeti vizijo, kaj hočeš. Pol se začne izbor materiala, oblikovanje, prvi vzorci, to je ta razvojni del. Pol pa, ko ustaviš te vzorčne modele, postaviš neko tudi rdečo nit te kolekcije, pol pa se moraš ukvarjati z resno proizvodnjo, pol pa se šele začne prava investicija. Šele potem pride marketing in priprave, recimo mogoče za tuje trge, promocije na Fashion Weekih. Se pravi, to je res ogromno dela. In zdaj, če spet primerjamo Srbijo in Slovenijo z ostalim svetom, z nekimi večjimi državami, se pravi, tam obstaja nek sistem, ne? In obstaja modna industrija in vse te stvari, ki sem jih zdaj naštela, dela ena vojska ljudi, ne?
strokovnjakov. Ne. V Sloveniji pa v Srbiji to v glavnem delajo oblikovalci z nekim malim timom, recimo ljudi, nekih sodelavcev, in je to res zaradi tega zelo težko. Ne. Pa se ti zdi, recimo, da se zgodi nek preboj, da, rekla si seveda vztrajnost, tako kot pri večini industrij, pa vendarle, kaj se ti zdi, da je mogoče tista razlika, ki te nagne čez, da vztrajaš in veš, da boš lahko tega živel? Je to zgolj samo talent? Je to dober marketing? Je to dober kapital? Je to dejansko neka vizija, ne samo za to sezono, ampak za 5 let naprej, za 10 let naprej? Kaj naredi razliko? V bistvu vsa 3, kar si naštela, rekla si talent, marketing pa investicija, kapital, to so 3 bistvene stvari, ki so pogoj, da uspeš. Pri nas na fakulteti je bilo zanimivo, da so nam profesorji govorili, veste, samo 10% je talenta, 90% je delo. Ne? Tvoj čas, ki ga boš investiral, da razviješ to svojo kreacijo. Mislim, to so bili stari časi. Ne? Oni nas takrat niso na fakulteti sploh učili o marketingu. Marketing je takrat bil v povojih. Ne? Kaj šele, o kapitalu. To sem dojela skozi svoje delo, 30-letno delo skupaj s Svetlano, da v bistvu brez teh 3 stvari v bistvu ni uspeha. Ti moraš imeti neko osnovno vizijo, se pravi ta talent, kreacijo, da ustvariš ta nek presežek, da si drugačen od drugih, da v bistvu ponujaš nekaj novega, ali pa na nek drugačen način. Potem pride, kako se boš ti predstavil, ker danes ni zadost, da ti narediš lepo oblačilo. To se ne prodaja. Večina nas, kreativcev, lahko ustvari dobro oblačilo. Ampak ti moraš imeti neko vizijo z blagovno znamko, kam ti hočeš iti, kdo so tvoji kupci, kdo je tvoja publika, kaj jih nagovarjaš. To je pa ta del tega marketinga in promocije, na kakšen način se promoviraš. Ali se promoviraš tako, da najameš influencerje, znane osebnosti, ali bolj v bistvu si dovzetan do stvari, ki bolj rezonirajo recimo s tvojo blagovno znamko, da daš na kakovosti, trajnosti, kako boš pozicioniral svojo blagovno znamko. Šele potem, se pravi, najbolj pomemben del je, kako boš vse to financiral. Ali boš to iz lastnih nekih virov, ali boš iskal tuje investitorje, ali bo država mogoče prepoznala. Kakšen je sploh poslovni model v ozadju nekega oblikovalca, ki ima svojo blagovno znamko in seveda želi, da preživi? Ker, kot si sama rekla, že osnovni vložek, že zato, da ti samo ničelno linijo narediš, predno greš v masovno proizvodnjo, seveda zahteva ne samo čas, ampak tudi določene stroške. Torej, kako sploh je to vedno začetek tak, da pač nekaj našparaš, pa ti pomagajo starši, pa sorodniki, pa tako, pa iz tega nekaj narediš in upaš, da se bo prodal in se bo cel krog obrnil, ali se išče kakšne, dejansko, kot si rekla, mogoče zunanje partnerje, pomoč države, razpisi, nimam pojma. Kako sploh narediti nek vzdržen poslovni model v modi? Dobro vprašanje. Ne vem še, točno. Mislim, govorim skozi svoje izkušnje. Kaj je najin poslovni model? Ne vem, če je to dober poslovni model, ampak glede na to, da smo že 30 let tukaj. Nekaj očitno delata prav. Nekaj očitno delava prav. Je v bistvu to, kar sem tudi rekla. Zapravi, to je neka osnovna vizija, v nekaj, kar verjameš, nekaj, kar te goni naprej, da ustvarjaš, da delaš. Potem je ogromno dela, ogromno strokovnega dela, ki ga skozi vsa ta leta v bistvu probaš nadgraditi, je v samem oblikovanju, v konstrukciji kroja, v izboru pravih materialov ali pa v eksperimentiranju novih materialov in novih tehnologij. To potem, se pravi, prvi prototipi, vse to, kar sem že prej naštela. To je ogromna investicija, denarna, ki je v bistvu vsak oblikovalec mora nekako iz predhodne kolekcije, ki v bistvu ni še niti prodal do konca, ker
se pravi, sezona traja samo 6 mesecev. Ti v bistvu moraš takoj, ko si že začel prodajati, recimo za eno sezono, na polovici te sezone, cel zaslužek, ki si ga dobil, moraš investirati že v naslednjo sezono, v naslednji razvoj. Ne? In zato se to zelo počasi obrestuje. In investitorji pogosto ne dojamejo, da moda rabi čas. Da ne morejo svojo investicijo recimo v 1 ali 2 letih v bistvu oplemeniti, ne? Ali pa samo vrniti, ne? Ampak to pa ni zanimivo za investitora. Se pravi, moda rabi čas, sploh da se razvija naprej, če govorim, se pravi, jaz govorim o avtorski modi, ne govorim o modni industriji, o velikih znamkah, o hitri modi. Hitra moda deluje čist na drugih principih, ne. Ampak govorim o avtorski modi, je zato zelo težko to naše preživetje, zelo rizično je, ker nikoli ne veš, ali boš preživel ali ne boš preživel, ali bo trg se odzval na tisto, kar si naredil ali ne, ali si mogoče prehiter. Nama se včasih zgodi, da smo s kakšno kolekcijo mogoče prehitele 2 leti ali ne vem, 3 leta. Ne? Torej, najtežji del je v bistvu predvidevanje in dobro načrtovanje, ne? Tudi moraš se odločiti, koliko posameznih kosov, ne? Koliko številk. Tako. Ter kos se bo prodajal, mogoče se izkaže, da se pa potem en popolnoma drug, ki ga pa nisi naredil. Ne? Ja. Verjetno je ogromno nekih predpostavk, ne? Na človek bi rabo skoraj da aktuarski izračun, Ja. da bi izračunal verjetnost, kakšna je verjetnost, da bo točno recimo tale suknič ali pa, ne. Ja, to sploh več ni romantično, ne? Ko ljudje si razlagajo modo, razmišljajo, ne vem, vizualizirajo enega dizajnerja, ki tako, mislim, navdihnjeno začne risati oblačila, potem to oblikuje, ne vem, na lutki in tako. Vse to super in prav, ne? To je en mali del, ne, vsega tega, ampak vse ostalo ni pravljica, ne? To je resno delo, analize, kaj si se naučil iz prejšnje kolekcije, ne? Kaj v bistvu ne smeš več narediti, ne? Kakšne napake si ne smeš več dovoliti, ne? Tako. Zdaj, ko smo šli malo s časom naprej, ti si hodila konec 90-ih na faks, je zdaj kaj drugače, recimo je na faksu pri oblikovanju oblačil tudi recimo predmet finance, predmet marketing, ker točno to, ne? Ti lahko super zrišeš, da je že vprašanje, kako dobro znaš tudi to v bistvu sešiti in zbrati prav materiala, ne? Ker mogoče na skici izgleda zelo dobro, pa v realnosti ne. Tudi kako bo na človeku izgleda, ne moraš pa to še prodati in potržiti, ne? Obstajajo kakšni taki predmeti sploh ali je vse zelo, tako kot si rekla, zelo romantično na prvi pogled, potem pa zelo hitro ugotoviš, da je daleč od romantike. Ja, zdaj so začeli tudi uvajati takšne predmete, ampak vseeno se mi zdi prevelik vložek je na razvoju kreative, ker v bistvu študente moramo jim odpreti to kreativo, ne? Ker ti, ko prideš, ne, si 17, 18, ne vem, 19 star, ne veš točno, kaj si, ne, in kaj je tvoj stil. Ti moraš začutiti, ti moraš skozi to svoje izražanje najti neko svojo pot. In tu je res fakulteta zelo dobra. V teh zdaj bolj sodobnih, ne, rečeh pa mislim, da se oni še zmeraj iščejo, ne. So tudi neke dodatne, mogoče neki gostujoči profesorji, pa kakšni seminarji se delajo tako, da bi resno se ukvarjali s tem, mislim, na tem nivoju študentskem, niti ne toliko. V Sloveniji recimo Center za kreativnost je začel z zelo zanimivimi predavanji in gosti, recimo, ki so nama, ki smo že neki že uveljavljeni oblikovalci, pridejo z zelo zanimivimi informacijami, ne, ki so nama od neke bistvene vrednosti. Ne. Torej tudi vama sta pomagali, čeprav sta že toliko časa v tem. Točno to, ker je vedno dobro, da preveriš neko svoje stališče ali pa da slišiš iz drugega zornega kota, kako je možno še, ne, obstati ali pa na kateri način. To je zelo v bistvu uporabno, da se nekako mnenja ustvarjajo in
nekako ta komunikacija med različnimi tudi panogami, ne samo med nami dizajnerji, ne, ampak med nekimi nekim poslovnim svetom, ekonomskim, ne, gospodarskim, ta nek preplet je bistvenega pomena, ne. Ker moda brez vsega tega ne more obstajati. Moda je vseeno tudi, mislim, ne, biznis. Absolutno. Je morda zaradi socialnih omrežij v zadnjih letih, predvsem recimo v zadnjih 10 letih, morda kaj lažje, da dejansko, ne vem, ti ali pa prijateljica ali pa nekdo znan, da gore en pis in je nenadoma bum, prodano, ne, včasih vidimo, ko ima kdo znan, ki je oblečen, je potem obleka naslednji dan razprodana, recimo Kate Middleton, ona je bila znana potem, da katerokoli obleko je dala, čeprav je znana tudi potem, da reciklira in nima samo po enkrat stvari oblečenih, da ko ona imela neko obleko, to so vsi kupili, razprodana v istem momentu. Je morda zaradi tega, ker ne rabiš zdaj nekih, ne vem, včasih se je oglaševalo v lepih, bleščečih revijah, ampak to je stalo. Ne? Ja. Te lahko daš na nek TikTok, na Instagram, kamorkoli. In določene stvari se včasih primajo, ko sploh ne veš kako. Ja. Se je vama kdaj zgodilo, da je bil nek tak nepričakovan priboj z, ne vem, en objamo, en story, en post, en reel, kaj jaz vem kaj. Nama ne, ampak sem slišala take zgodbe, ja. Okay. Vi zdaj še čakate na to. Ja, že čakamo za to priložnost, ne. Pa se ti zdi, da je zato kaj lažje, da dejansko lahko tudi na ta način predstaviš kolekcijo, ne vem, sporočilo blagovne znamke, za čem stojiš, kaj predstavljaš, ne? Kakšen je feel blagovne znamke. Je, po eni strani to je fajn, zato ker v bistvu to je neka neposredna komunikacija s tvojo publiko in to je zelo zaželeno danes. Po drugi strani ta družbena omrežja so tudi pohitela celo zadevo, ne? In zato, ker je vse instant, TikTok, Instagram, če smo mi to že videli, 2-krat že na Instagramu mi hočemo nekaj novega, ne? In ta gonija, ne, za nečim novim, ne, meni gre na živce. Večini gre. Kot rečeno, ravno kar si predstavljala novo kolekcijo, to je nova kolekcija, koliko sploh recimo trenutno stane, da ena kolekcija zaživi in ugleda dan, koliko to v teh razmerah slovenskih na tem trgu stane. Ja, pa to približno stane, ne, če se pravi, da ne bi ponavljala cel cikl, ne, razvoja. To so neke desetine tisoče evrov, ne, investicije samo v to pilot kolekcijo, ne. In kako potem določiš ceno vsakega posameznega izdelka, pač preračunaš nazaj, koliko mora en kos stati, da boš naredila saj nulo oziroma še nekaj dodatnega za tega, da se denar obrne seveda za naslednjo kolekcijo, ali rečeš vnaprej, tole mi je pa toliko všeč, to bo stalo toliko, kako se v bistvu določajo cene? Ali tudi glede na to, ko poznaš pač svojo ciljno publiko in veš, kje je njihov price range, ne, od toliko do toliko. Ne, res moraš v bistvu upoštevati vse tiste parametre, ne? Ker danes recimo, ko prodajaš oblačilo, ne, to ni samo, njegovo ceno ne določa samo materialni stroški, se pravi blago plus izdelava, ne. To je samo en mali del, ne. Znotraj tega v bistvu mora biti tudi ukalkuliran ta razvoj, ki smo ga predtem imeli, ne, tistih 10 000 evrov, ki sem omenila, da se samo naredi ena pilotna kolekcija, manjša, je v bistvu mora biti vštet v vsako ceno izdelka od kolekcije, ne. Ta razvoj, marketing, ne, in ponovna investicija, ker če se ti samo pokriješ, ne, pol pa ni razvoja naprej, ne. Se pravi, v ceno mora biti vse to všteto, ne, in kako ti to pol določaš, ne, mislim, pri nas, ne, recimo, oblikovalci na žalost ne morejo določiti realne cene, kolikor to oblačilo dejansko vredi, koliko si časa in denarja uporabiš za to, zato ker trg tudi določa nek sistem vrednosti, ne, in koliko je lahko pripravljen dati za avtorska oblačila, ne, lokalne izvedbe, ne. In ti nekako moraš med tema dvema nekako balansirati, da si še zmeraj konkurenčen, ne predrag, da lahko več ljudi si lahko privošči te tvoje stvari, ali pa da v kolekciji tako narediš, ne, da imaš oblačila, ki so cenovno
nižjega ranga, da si lahko več ljudi to privošči, in imaš en del kolekcije, ki je bolj ekskluziven, ki narediš v bistvu nekaj na nivoju unikatnih kosov, ne, ki jih boš naredil 1 do 6 recimo, v različnih barvah, kar se še zmeraj šteje kot unikat, ne, ki je cena tudi tega izdelka za proizvodnjo bistveno višja, ne. Tako se nekako to dela. Ko smo Svetlana in jaz pred mnogimi leti, po mojem, enih 20 let nazaj, smo gostovale na sejmu mode Rendezvous v Parizu. Nas je v bistvu, bili smo 4 dizajnerji, ki so nas zbrali takrat, da se predstavimo v Parizu. Nas je svetoval, kako v bistvu ceno, sploh to osnovno ceno, se pravi proizvodno ceno, moramo sestaviti. In je rekel, da je nek obrazec, da ne smemo iti pod 2,5, ne, od te osnovne proizvodne cene, tisto, kar sem rekla, ne, samo proizvodnja, material in izdelava, se pravi 2,5 mora biti še tisto noter, kar sem predtem naštela. Šele potem se pol oblikuje retailer cena izdelka, ki je lahko, ne vem, 5-kratnik, 10-kratnik, koliko si pol sposoben to stvar prodati, po kateri ceni, ne. Glede na to, da gre za avtorsko modo, torej do koliko kosov istih greste? Kaj se še šteje, da ni več to Zara, ne? Koliko kosov je recimo maksimalno, da jih je, tudi če je to več številk različnih, ne vem, S, M, L, XL, do kam se gre? Kje je obstaja neko pravilo? Ja, recimo, če govorimo o t-shirtih, recimo, pol pa je meja sigurno večja, ne. To so pol recimo, lahko je 20 do 30 kosov istega izdelka, ne. Če pa govorimo o enem suknjiču, ne, medve v bistvu jih ne naredimo več kot 5-6, ne, po barvi, ne, in velikosti. Se pravi, če je ta tvoj suknjič iz takega materiala, ne, mi smo ga recimo naredili vse skupaj 6 kosov v različnih velikostih, ne, in to je to. Ista barva, samo različne velikosti. Tako, in končamo pol s to serijo, se pravi, pol pa je lahko iz tistega kroja, iz drugega materiala ali iz druge barve, ne, z drugimi detajli, ne, pol pa gre to, ne. Tako da to so zelo male kolekcije, to je res na nivoju neke... Ne boš srečal nekoga, ki bo prišel mimo isti. Ja, težko, ja, težko. A sta kdaj razmišljali oziroma celo naredili to, glede na to, da so začetni stroški, a ne, visoki, verjetno višji, kot si marsikdo predstavlja, da sploh časa in energije ne vračunamo v to, a ne, sta kdaj razmišljali, da bi pritegnili kakšnega investitorja ali iz modne industrije ali pač iz finančnega, ki bi vama pomagal, rekla si sicer, da ne razumejo tega, da traja nekaj časa, pa vendarle, da bi, ne vem, nekoga finančno močnega pritegnile v to, da bi bilo vama nekoliko lažje in bi se res lahko posvetile temu prijetnejšemu delu. Ja, sva odprti, seveda, za takšne pogovore. Nismo še dobili neke konkretne ponudbe. Probali smo prvič zdajle konkurirati v evropske sklade, tako da mogoče je to tudi neka pot, ne vem. Zaenkrat vse finance delamo same, se pravi, točno od tega, kar smo investirale, kar se nam je vrnilo, smo investirale nazaj v novo kolekcijo in tako to gre naprej, ne. Starši nam niso pomagali, se pravi, to je v bistvu najina poslovna pot, ki v bistvu smo je 30 let že razvijamo, ne. Poznaš koga, recimo, glede na to, da poznaš ne samo Slovenijo, ampak tudi regijsko širše, koga, da je dobil dejansko kakšnega finančnega investitorja, kakšno finančno pomoč, ki ne izvira zdaj od soseda ali družine? Ja, najbrž ja. Tudi najverjetneje kakšni naši domači oblikovalci so sigurno dobili kakšno pomoč, ne vem, če od kakšnega privat investitorja, ampak trenutno je ta ustaljena praksa, ti evropski skladi, mislim, da se to zdaj kar čedalje bolj uporablja, ne. Mislim, čedalje bolj probajo oblikovalci najti neko vrsto investicije. Tale kolekcija v bistvu tudi
tale kos je bil zdaj v Budimpešti na Fashion Weeku. Sta bile prvič, a ne tam? Prvič. Kakšen je bil občutek? Jaz, ko sem malo pogledala slike, je izgledal kar zelo na nivoju, bistveno bolj kot recimo kakšen ljubljanski teden mode. Kakšni so bili občutki, kdo se je vse predstavljal, bil je širše, ni bila samo Madžarska. Tvoj vtis po obisku? Ja, moji vtisi so odlični. Mislim, to je Budimpešta Central European Fashion Week se imenuje in je resno razlika z našimi in beograjskim recimo in ljubljanskim, ki smo Svetlano do zdaj se predstavljale, je bistvena razlika v tem, da je res nekako svetovno naravnan, da je velik, ne, da je ogromno enih ne samo dizajnerjev, ampak tudi drugih ljudi iz sveta mode, ki so v bistvu neobhodni nepogrešljivi za razvoj modne industrije, a to so kupci, ne, buyerji, tuji, mediji in ta publika, ki v bistvu ki je bila res raznolika, tudi veliko različnih oblikovalcev, ne samo domačih, madžarskih, ampak tudi iz celega Evrope, recimo. Tako da je zelo dobra izkušnja. Res zelo dobra izkušnja. Še posebej to, ker naši Fashion Weeki, domači, beograjski in ljubljanski, nimajo možnosti povezovati oblikovalce s tujimi trgi, s tujimi buyerji. To je prvič, da smo mi po reviji, dan po reviji, bile povabljene predstaviti kolekcijo kupcem. In kakšen je bil odziv? In predvsem, od kje so ti kupci? To je verjetno centralna Evropa. Ni samo centralna Evropa. Cela Evropa? Ne, v bistvu iz celega sveta. Ker so bili tudi agenti, recimo, ki niso buyerji, ampak agenti za buyerje, ne vem, iz Japonske, ne vem, pol je bila buyerka za dubajski trg, za njihove hotele in butike, koncept store, ne. Pol pa dobro, seveda Evropa, ne, Italija, Francija, absolutno. Nobenega Američana nisem videla. Evo, to je zanimivo zdaj, ko se sprobam spomniti. Ampak to hočem reči, res je bila taka raznolika ekipa, mislim, resnih ljudi, ki so nas spraševali ne samo tako, krasna kolekcija, čestitam, seveda, nama je tudi to pomenilo, da so se spomnili kolekcije, da so točno vedeli, ko so prišli gledati, so rekli, se spomnimo kolekcije, zakaj je bila jim zanimiva, zakaj jim je bila drugačna, ne, od tistega, kar so recimo tega večera videli, ne. So bila pa druga vprašanja. So bila vprašanja konkretna, se pravi, kje se je to proizvedlo, kakšna je nabavna cena, koliko je v bistvu široka kolekcija, v koliko ne se kosih proizvaja naprej, koliko je možna dobava, kakšni so roki dobave. Mislim, to so bila konkretna vprašanja, ne. Se tle lahko dejansko to zgodi, da pride en buyer z tako veliko zahtevo, da je težko izpolniti? Ja, res je. Tako da pazi, kaj si želiš. Nenadoma nekdo pride in reče, da pa bi jaz kupil vse to, imamo in ti to velik moraš azijski trg, investirati in moraš kaj jaz vem, najti investitorja. Seveda moraš ti to vse pokriti, te stroške, ker Tako. denar pride šele potem, ko dobaviš. Ja. In kakšen je bil zdaj odziv? Bomo videli, jaz pa kolekcijo že kje druge, kot v Sloveniji. Mogoče smo še v pregovorih, v bistvu moramo poslati zdaj tisto, kar so zahtevali od nas, kataloge s cenami, z fotografijami, z možnostmi, kakšna je barvna paleta, se pravi en suknjič, v koliko barv in velikosti, v koliko kosov, kakšna je naklada. Tako da bomo videli. Kje pa dejansko šivata in do kam v bistvu lahko gresta? Šivamo v Sloveniji in v Srbiji. V Srbiji imamo svoj studio, kjer imamo zaposlene šivilje in krojačice, ne.
v Ljubljani pa outsourcam, ne, manjše Ker vem, da so se manufakture. sicer že dolgo nazaj enkrat pogovarjali in si rekla, da imaš zelo velike težave dobiti šivilje, Je. da tudi te, ki so izgubile službo v teh podjetjih, ki so jih preomenile, da se niso bile pripravljene voziti recimo v Ljubljano, Tako je. delati na ta način in tako. Je Ja, zdaj že težko kaj je. boljša? Ne, ali ni nič? boljše, ni Aha. boljše. Ne v Srbiji, ne v Sloveniji. In jaz ne vem, če te naše šivilje, ko bojo šle v penzijo, ne, kdo bo nama izdeloval oblačila, ker mlade to ne zanima. Rekla si, da ste še v pregovorih in po dogovarjanjih. Kater del sveta se je najbolj nad JSP-jem navdušil? Amerika, razumem, da ne, ker ni bilo nobenega kupca tam, ampak je bolj pritegnila Evropejce, Azijate. Je, Italija, Francija. Torej je ta naš del. Ja. In vajna ključna ciljna skupina je kdo? Kako sta jo nekako opredelile? Starostno, premoženjsko? Naša ciljna skupina v bistvu se spreminja z nami. Tako Zori z vama. Zori z nami, ja, tako bi rekla. Tako da na začetku so to bile recimo mlajše ženske, ne, med 20, 30, 40 let, zdaj je v bistvu ali pa bi lahko tudi rečem, da se je s tema dvema zadnjima kolekcijama razširil. Imeli smo v glavnem recimo od 35 do 55 je nekako bilo največ, ne? Tako pravi tudi družbena omrežja naša pravijo po analizah, ne? Da je največ tudi ljudi, ki nas gleda, je te starosti. S predprejšnjo in to zdajšnjo kolekcijo smo dobile mlajše kupce. Se pravi od recimo 30, 25, 30, ne pa spet do nekje. Mislim, meni se zdi, da v tem topu gre lahko vsaka od 18 naprej, ali pa 16 ven, ne? Tako da mogoče smo se malo pomladile v zadnjem času. Lahko imaš že za razgovor za prvo službo, pa tole daš v torbico, pa zvečer, ko greš proslavljati, ker si prvo službo dobila, ne, daš pa tole spodaj. Itak je to filozofija naših oblačil, da v bistvu imamo nekako multi-uporabo, ne, da en kos lahko s tabo živi skozi cel dan in skozi različne priložnosti. Z samo različnim stylingom, ne, malo drugačno kombinacijo, živi s tabo naprej, se pravi od zjutraj v službi, pa do kakšnih večernih urah, prireditvah. Kaj sicer sta videli tam, kaj sicer tudi videve napovedujeta zdaj, seveda za pomlad, poletje, potem pa tudi že jesen, zimo, v katero smer grejo zdaj glavni trendi, zdaj tudi recimo Milano Fashion Week, kaj recimo se bo nosilo, kaj je za leto 2026, ki je, tako, če gledamo široko, še eno noro leto, očitno, ne, pa smo šele začetek marca, pa smo mislili, da smo videli že vse noro, kar smo si lahko predstavljali, pa kar vsak dan je še kaj norga. Kako gre tudi moda v korak s tem? Drugače veljajo neka pravila, da ne vem, v konjunkturi se nosijo drugačno krila in pete kot v krizi. Kaj recimo ta zadnja nora leta prinašajo v modo? Kakšen je ključni trend? Ja, to, kar si rekla, je res. Konjunktura v bistvu prinaša neko osvoboditev, bolj luksuzna oblačila, ne? Moda je bolj svobodna, malo se tako razbohoti, ne? V času recesije smo bolj premišljeni, ne? Bolj se vračamo nekemu minimalizmu, racionalnem nakupu oblek, razmišljamo o trajnostni modi, ne? Vračamo se spet nazaj nekim koreninam, ne? Tako da to je normalno, ta ciklika v modi skozi se obrača in to je tudi zanimivo, zato se skozi spreminja. Kaj so pa zdaj trendi, mislim, nekih tako določenih trendov ni, zato ker v bistvu vsak dizajner ali modna hiša ustvari neko svojo vizijo, ne? In zdaj samo vprašanje, ali se boš ti identificiral in s kom se boš identificiral, recimo. Ni take modne diktature več. Zdaj se nosijo kratka krila, zdaj se nosijo hlače na zvonec, ne, zdaj se nosijo hlače na korenčka, ne. Vse se lahko nosi. Zdaj se nosi vse, vprašanje je samo, kako boš ti to in kako ti rezoniraš s vsem tem, kje se ti najboljš počutiš, ne. Kaj pa še ena stvar, recimo v času krize, kako takrat ljudje, sploh ženske, kupimo raje en kakovosten kos, ki se nam ne bo zmuckal, razširil, zožal, kakorkoli,
pa pač daš mogoče par 100 €, pa veš, da ti bo celo leto ali več zdržal, ali je takrat ta hitra, poceni moda še toliko bolj v ospredju, ali smo takrat res racionalni, pa rečemo ne, rajš en dober kos, pa vem, da to je, pa mi bo zdržal, pa ga lahko nosim ob različnih priložnostih, na različne kraje. Kako običajno se ljudje v krizi? Pa evo, zdaj smo v krizi in v recesiji, tako da to lahko rečem zdaj iz prve roke, ne? Ker sem kar imela showroom po Budimpešti in ženske v bistvu prisegajo na uporabnih stvareh, kupujejo racionalno, ne stihijsko, ne impulzivno, razmišljajo, kako bojo to kombinirale naprej, koliko dolgo časa bojo nosile to oblačilo. Tako da absolutno trajnostno razmišljajo in to je tudi v modi, meni se zdi zdaj neka nova ideja, da ali pa nek nov boj, kako bomo premagali to hitro modo in masovno proizvodnjo. Ne? In mislim, da čedalje več ljudi je ozaveščeno, ne? Da to ni prava pot. Ker če gledamo, ne vem, Zaro in H&M na začetku, ne, pred 20 leti, ko so oni začeli. Na začetku se je to zdela kao ena pozitivna zgodba, neka demokratična moda, da je v bistvu moda pristopačna vsakem, ne. Da si lahko vsak privošči dober kos, trendovski kos oblačila, ne. Ampak pol je hitro to postala agonija za denarjem, čim več proizvajati po čim nižji ceni in je tista nuja, da vedno moramo imeti čim več novega in novega. Ne vem, to nas je v bistvu prišlo do nekega zasičenja, ne? Da ljudje več ne morejo več, ne? In da ni pomembno, da imaš, ne vem, 5 oblek, 7 suknjičev, ne vem, 10 plaščev, ker jih niti ne oblečeš, ne? In sama ta vrednost oblačil ni več ratala pomembna, ne. In zaradi tega mislim, da je ta zdaj druga pot, ki paralelno se ki parira v bistvu, pelje in parira hitri modi, je ta premišljena moda, trajnostna moda. To, kar v bistvu mi mali brendi, ne, avtorski oblikovalci, itak delamo skozi trajnostno, ne, ker drugače ne moreš tudi preživeti, ne. Kaj pa sam izbor materialov, glede na to, da se, kot si sama rekla, veliko govori o trajnosti, o reciklaži, zdaj so celo ideje, kako bo Evropska unija omejila te tone in tone neuporabljenega materiala in oblek, nekatere nikoli niti nošeni niso bile. In določene znamke jih odvržejo, še predno jih prodajo. Ne? Čeprav mislim, da obstaja verjetno toliko ljudi, ki bi lahko to uporabljali. Ne? Ampak do zdaj se je to zažigalo. Še posebej luksuzni brendi so zažigali svoje neprodana oblačila, torbice in čevlje. Zato, da jim ni padla cena. Tako. In to je absurd. Ne? Torej, kako pa zbiraš res dejansko materiale? Tudi surovine, ne, se zaradi teh norih, kaotičnih razmer dražijo, spreminjajo se cene. Kako je z blagom, kako je s temi surovinami, ki jih rabite vi, v končni fazi zadrgami, nitmi in podobno, ne, elastikami. Delate kolekcije tudi na podlagi tega, kar mogoče tisto sezono ni najdražja stvar, ki si jo lahko zamisliš. Pa predvsem prisegamo na naravnih materialih, na kakovostnih materialih, preverjenih. Imamo dobavitelje, pri katerih leta in leta v bistvu nabavljamo materiale, ki jim zaupamo. Vsi od naši materiali so evropskega porekla in naša proizvodnja je tudi. Ne, to je prvo tudi, kar so nas vprašali, tudi bajerji iz tujine. Tako da, ja. Torej ne šivajo tam 10-letni otroci 16 uro v dnevu nekje na pol kvadratnega metra. Kaj pa razlika, glede na to, da si ti in sploh sestra razpeta med Ljubljano in Srbijo, Beogradom, kakšna je pa razlika recimo med Slovenkami, Ljubljančankami, Beograjčankami, Srbkinjami, Novosačankami? Srbkinje veljajo za ženske, ki so rade lepo urejene, ki veliko dajo na modo.
je kakšna razlika, ti opažaš, da kupujemo drugače mi kot recimo Beograjčanke, ali pa da, ne vem, nek kos, ki pri nas ful gre v Beogradu, ne gre in obratno? Ja, so ene razlike so, sicer nekako med dve, imamo zelo podobno publiko in v Beogradu in v Ljubljani. Ampak vseeno, ta način, kupovine in zakaj se ženske odločajo, so malo različni. To je zato, ker v Beogradu nekako še zmeraj ženske so, tako kot si rekla, zelo urejene, zelo jim je pomembno, kaj nosijo, identificirajo se na ta način, da se rade pokažejo v določenih oblačilih. Bolj vse v Srbiji gre nekako navzven, pa tudi impulzivno, tudi kakšne kose kupijo, ki mogoče bojo zavestno samo enkrat oblekle, ampak jim je to zelo pomembno in v bistvu ne bojo razmišljali racionalno. V Sloveniji se mi zdi, da so ženske malo bolj racionalne, premišljene, kupujejo bolj funkcionalna oblačila, ki bojo več let služila, ki bojo tudi znale kombinirati, ker točno recimo naše stranke, ki se nam skozi vračajo, vedno rečejo, iz te kolekcije imam to in to, zdaj pa rabim mogoče, če imam suknjič hlače, zdaj pa rabim bluzico, pa bi to sezono bolj recimo ta spodnja oblačila investirala, pa v naslednjo sezono bom investirala v plašč, tako nekako plansko delajo, ne pa stihijsko. Se ti zdi tudi, da recimo glede na to, da vse je standard nekoliko nižji v Srbiji, mogoče ne lih v Beogradu, ker je pač toliko velik prebivalcev, da nek bogat sloj ima kar nekaj denarja, pa vendarle se ti zdi, da mogoče Srbkinje tudi v deležu več denarja namenijo zase, za modo kot Slovenke? Mogoče, ja. Mogoče. Zdaj trenutno, v bistvu, ker je v Srbiji res huda kriza, politična in ekonomska, ne morem več toliko trditi, zavestno, kakor sem prej, zato ker v bistvu trenutno naš studio v Ljubljani ful bolj deluje, kakor v Beogradu, ampak to je zdaj specialna situacija, ki traja zdaj že malo več kot 1 leto. Prej je vedno v bistvu Beograd bil ta, ki je bil skozi v pogonu, in ki je v bistvu bolj obratoval in investiral vse te naše dozdajšnje kolekcije. Glede na to, da najine poslušalke in gledalke so pa še vedno Slovenke, kaj so, in si rekla, da smo racionalne in razmišljamo, kaj so tisti večni kosi, ali pa tisti osnovni kosi, ki jih mora imeti v omari vsaka ženska, zato da potem tudi s čim bleščečim ali pa krajšim ali pa bolj bohotnim lahko dobro pokombinira in ima več različnih outfitov, zato ker ima pa, 5 osnovnih dobrih kosov. No, to je v bistvu projekt, ki ga razvijam v Centru Rog, ki se imenuje Woman. V bistvu to je kolekcija enih osnovnih oblačil za moškega in žensko, identičnih, ki... Identičnih? Ja, okay. Ja, ki Dobro, hlače, srajca, točno suknjič, to. plašč. Evo, si odgovorila, to je to. Dobre hlače, dobro krojene hlače, dobro krojen suknjič, t-shirt, trenčkot, plašč in seveda moj najljubši kos oblačila džins. Okay. Kaj pa krilo, obleka za ženske? Tudi, ampak to je pol, govorimo o tej neki osnovni, kar res moraš imeti, in tudi tle prisegam na neko tako premišljeno klasiko z enim malim twistom, ki v bistvu da neko drugo noto, neko drugo vrednost temu oblačilu, zakaj je pol to v bistvu oblikovalski kos, ne pa eno oblačilo, en suknjič, ki si ga kupil v Zari. Kaj pa materiali, ki bi jih priporočila? Kaj je tisto, kar tudi je, kar se tiče vzdrževanja, mečkanja in tega bolj uporabno, recimo cel dan si nekje, sestanki, otroci, nimam pojma, prijatelji, da ne izgledaš zvečer, kot da si se nekje valal, ampak še vedno izgledaš, kot da si šik. Ja, naravni materiali sicer, večina njih se mečka, recimo
svila in usnje sta moja najljubša materijala za oblikovanje, ampak svila je nekoliko zahtevna za vzdrževanje. Tako da zadnje čase skupaj s Svetlano smo začeli ful več uporabljati viskozo, kakor neko alternativo svili. Usnje pa bo zavedno moje blago, ki se mu vedno vračam. Veliko let sem delala kot zunanja oblikovalka v IUV Vrhnika in tam sem se res ogromno naučila o usnju in tam sem ga vzljubila. Tako da še zmeri... Še ena tovarna, ki je propadla. Ja, še ena tovarna, ki je propadla, ja. In je usnje res zelo, zelo zanimiv material, še posebej to novo usnje, ki ga že par let uporabljava v najni kolekciji, je to pralno usnje, ne. Zato, ker vedno so moje stranke rekle, ja, ampak kako bomo to vzdrževali? Se pravi, vedno moramo iti v čistilnico, ne, da se to enkrat na sezono te jaknice ali pa hlače, da se to ščisti, ne, ker kako boš ti zdaj skozi v bistvu to vzdrževal. No, ta alternativa zdaj to pralno usnje pa je res odlična. Tudi zaradi te obdelave se tudi je bolj obstojno, kakor navadno usnje. Po drugi strani ga lahko samo vzdržuješ in je to super. Rekla si sicer, da džins je nekaj, kar imaš zelo rada, pa vendarle, kaj je tvoj najljubši kos, ki ga imaš doma v omari? Jaz recimo sem velik fan vintage kosov, vedno kamorkoli grem v tujino, v bistvu imam označene kavarne, pa vintage trgovine. In imam pač par kosov, ki so mi res ljubili in so večni. Kaj je tvoj najljubši kos, ki ga imaš in veš, da ga boš imela vedno? Ja, moj najljubši kos oziroma 3 najljubša kosa v moji omari so oblačila, ki jih je ustvaril Zoran Garevski. In ona imajo absolutno največjo vrednost v moji omari, ker je to neka emotivna vrednost, ker je Zoran bil moj zelo dober prijatelj in kolega, ki sem ga enormno cenila. Dolgo pokojen. Ja. Tako da to so oblačila, ki bojo zavedno z mano. Koliko si pa dala recimo do zdaj največ za en kos, pa ne nakita omenjava, si rekla, ok, prezora in drugačka je tudi emotivno, ampak tako recimo, da si rekla, ok, to vem, da bom imela, ne vem, usnjen plašč ali pa nekaj toliko. Koliko si recimo, če veš, koliko si dala do zdaj največ? Pa ne vem, zato ker v bistvu to mi nekako, da me ena stvar prepriča, ni mi pomembno, koliko stane. Ker, mislim, lahko je fenomenalna, pa si jo ne morem privoščiti, ampak recimo nimam, ne vem, koliko sem največ zapravila za kakšen kos. Kupujem v bistvu, mislim, največ nosim svoje oblačila, to je res. V končni fazi si reklama sama sebi. Tako da leta in leta v bistvu nosim izključno svoje oblačila, ampak seveda me tudi prepriča kakšen dizajnerski kos oblikovalcev, ki jih recimo ful imam rada in jih tudi kupujem, ampak ni bistvena cena ali pa ta nek luksus, ki ga kupuješ s to blagovno znamko. Meni je bolj pomembna, ne vem, jaz emotivno kupujem. Nekaj, kar me res prepriča, nekaj, kar res začutim, da ta predmet ali pa to oblačilo res moram imeti, ker mi veliko pomeni. Je lahko to večkrat slišimo, da so lahko določeni modni kosi, sploh zdaj se spet te vintage stvari vračajo, da je sploh za ženske to lahko dejanska naložba, ki je primerljiva z delnica ali čemorkoli, ker se mu z leti vrednost veča. Se pravi, največkrat torbice omenjajo, ravno zato, ker so tudi narejeni v tako malih serijah ali pa ne, tako posebni, da pač ne more vsak do nje. Tako kot določeni avti, večina avtov, ko ga odpelješ iz avtohiše, izgubi vrednost, tisti ta res najboljši dobijo vrednost. Kako je tle z oblačili, kaj je tisto, kar dejansko lahko pridobiva na vrednosti? Ja, to je res. To, kar si rekla, so res, mislim, na te določene modne kose lahko tudi gledaš kot na investicijo, ki tudi skozi leta, mislim, veča svojo vrednost. Ampak jaz na modo ne gledam kot na investicijo. V bistvu tisto, kar je moja naložba v modo, je v bistvu naložba mojega časa in neke kreativne energije v mojo blagovno znamko. In to je to, kar mene zanima.
In glede na to, da se mora denar vrteti in da razmišljaš ne samo tisto kolekcijo, ki je lik delaš, ampak še eno naprej, mogoče pa celo še dve naprej, kako pa ti skrbiš za svoje investicije siceršnje, ne? Ker, ja, hvala Bogu, traja biznis že 30 let, pa vendarle, ne? Nikoli človek ne ve, kaj se nam lahko zgodi. Si finančno opismenjena, ali kako bi se temu rekla, si se čez biznis naučila tudi kaj o financah in o investicijah in to zdaj s pridom tudi zase osebno uporabljaš? Ja, sem se morala, ne? Nisem lih talentirana za to, priznam, Svetlana veliko bolj kot jaz. Ampak smo se morali, ne? V tem našem modnem biznisu smo se morali katere stvari naučiti, ker nam ni mogoče pisana na kožo, kar se pa osebnih mojih financ tiče, mogoče bi rabila kakšnega svetovalca, ja, ker tu pa se mi zdi, da nisem lih najboljša, zato ker preveč emotivno mogoče. Zlata. Ne, nimam nobenih. Vlagaš pa seveda, vložek je firma. Ja, vložek je firma, točno to. Vse svoje v bistvu finance, preostale, grejo naprej v In kaj je recimo bila do zdaj najbolj pametna finančna odločitev, ki sta jo, mogoče Svetlana sprejela, glede na se reka, da je malo boljša, kar se tiče financ. Kaj je bilo kaj kdaj, kar sta dejansko naredili in vaja mogoče kakšno sezono celo rešilo ali pa celo je zato JSP obstal? Dobra odločitev je bila, da smo začele oblikovati svoj džins, ker sem že omenila, da ful rada v bistvu obožujem kavbojke, ne, in džins nasploh, in sva se Svetlano pred nekaj leti odločile, da bomo začeli oblikovati svoj džins in je to res bila dobra naložba. Se pravi, to pa res smo morali investirati ful več denarja, zato ker da ti sploh prideš v te proizvodnje, moraš imeti velike količine. In to je bil velik rizik, ki smo ga sprejeli. Torej, džins se šiva drugje, kot se recimo šiva tole. Ja, absolutno. Se pravi, mi smo naredili nek osnovni kroj, se pravi, cel razvoj smo naredili v svoji proizvodnji, pol pa smo to dali našemu proizvajalcu. Izbrali smo nekaj barv džinsa z različnimi lastnostmi, tako da so oni prve vzorce, 10 kosov so nam naredili iz različnega džinsa in različno obdelavo, se pravi po naših krojih. Potem smo šele se odločili, kateri džins, mi smo sam zbrali recimo črni pa modri, z določenimi sestavami, koliko je lastana, koliko bombaža. Potem smo se odločili, kakšno vrsto obdelave hočemo, ker prej je bilo samo ta stonewashed, zdaj se pa to lasersko obdeluje. In šele potem, ko smo potrdili ta prvi nulti vzorec, je šlo v proizvodnjo. In v bistvu od vsake barve in modela smo morali naročiti najmanj 100 kosov, ne. In to je bilo ogromno, ker smo imeli, se pravi, 2 para hlač v 2 barvah, pa 2 para kril, ne, v 2 barvah. To je takoj 400 kosov, ne. In nismo vedeli, v kaj se spuščamo, ker do zdaj več kot 10 istih kosov nismo naredili. Ampak je bila v bistvu odlična naložba, tako da smo še enkrat po naročilu delali in smo končno mislili, ok, dobro, to se je res super prodalo in zdaj bomo mi nekaj drugega, na kar stranke se mi vračajo, ne, tudi zdaj na tem fashion showroomu so me spraševali, pa dobro, kdaj boste spet začeli džins delati? Ali pa dejte še enkrat ponoviti. Magari iste. Ja, magari iste, ker pravijo, da so jim bile toliko všeč, ne, tako da zdaj v bistvu se menimo, kako bomo, ne, še eno to investicijo. Torej nista tega dale v kolekcijo in ga kar nekako nadaljevali, mogoče samo z malo prilagoditve na vsako sezono? Je bil. Pol smo v bistvu, za eno sezono so bile, ne vem, kavbojke ravnega kroja, naslednje sezone so bile te balune, ne, te, ki jih jaz danes imam na sebi. Tako smo delali nek mali razvoj. Ampak se pravi, zaradi tega, ker je to res ogromne investicije, ker še nismo navajene razmišljati o takih številkah, nismo bile toliko pogumne, ampak se je izkazalo v bistvu, da je to totalna uspešnica. Eto. Kaj pa kontra, da sta s čem začeli, pa se je tudi zaradi vložka izkazalo, da v bistvu ni dobra odločitev,
Da sta, ne vem, probale, kaj pasove, torbico, čevlje. Mislim, pri kakšnem oblačilu, pri kakšnem kosu se recimo ne prime toliko množično, kot bi mi hoteli, ampak zdaj, da rečem zdaj, da smo nekaj investirale ful v ene stvari, ki so nam pač pol ostale, ne vem, nekako res imamo srečo, da nama ne ostanejo stvari, ne? Nimamo nekih zalog, ne. Zato, ker tudi proizvedemo točno to, kolikor rabimo. Tudi na showroomih delamo veliko po naročilu, ne. Tako da točno to, kolikor... Nimata nekih strašnih zalog, ki Ne. tam lahko ostanejo točno in je to za vaju pač Ja. mrtev kapital. Kaj pa, rekla si, džins se je pač izkazal kot zelo dobra naložba. Razmišljate še o čem novem, da bi še kaj, kar bi se znalo prijeti? Nimam pojma. Jaz sem imela izlet v te malo bolj športne stvari. Začela sem oblikovati pajkice in to me je ful v bistvu inspiriralo. Tako da še zmeraj v bistvu te pajkice obstajajo možnost po naročilu, ne. Ne delam jih več tako množično, kakor sem na začetku, ne, ampak jih delam po naročilu. Ogromno je enih vzorcev, imam svojega dobavitelja, ki je pripravljen male količine delati zame. Kar me je takrat, sem imela željo, pa nekako pol smo pač začele druge stvari delati, so bile pol še kopalke pa nek home program, ne, ki mi je tudi zanimiv. Ne vem, mogoče bo to neka nova linija JSP oblačil. Greva proti koncu, rekli sva že nekajkrat, 30 let sta že v tem. Ključna sprememba, ključna razlika od takrat, ko si začela, razen da si se naučila ogromno v 30 letih, pa vendarle, kaj je recimo, ne, to še vedno, to so bila 90, prejšnje stoletje, tisočletje, vse, ne. Pa zdaj, kaj se je morda, kaj ljudje nosimo, kako kupujemo, kaj se ti zdi, da se je v 30 letih najbolj spremenilo? Ja, ogromno se je spremenilo. Prvo se je spremenil naš odnos do oblačila, ne. Ker prvo so obstajale zelo dobre, kvalitetne modne konfekcije. Pol pa tega več ni bilo, to je izginilo, ne. Začele so neke nove modne znamke, bolj avtorske, pol pa se je pojavila hitra moda in spet smo spremenili odnos do oblačila. Zdaj pa se spet vračamo koreninam, spet se vračamo trajnostni modi, premišljeni modi, nekim manj znanim avtorjem, s katerimi bolj rezoniramo, ne, tako da ogromno se je spremenilo, ampak jaz mislim zdaj na bolje. Mislim, morali smo tudi to pot dati skozi masovno proizvodnjo in hitro modo, ampak mislim, da zdaj počasi stvari se izboljšujejo tudi za nas neodvisne oblikovalce. In še čisto za konec, vsi seveda že leto plus govorijo, ne glede na to, o čem govorimo, o umetni inteligenci. Kaj to pomeni za vas? Vam to olajša delo? Ali je lahko to tudi grožnja, ker bo zdaj umetna inteligenca risala namesto vas, zbirala materiale, naredila na pol že research trga, pa še marketing pol zraven? Dobro, zašiti bo mogel na koncu še vedno nek človek, ne, tudi mašina ne zašije vsega. Je to plus ali ga vidiš bolj kot minus? Trenutno ga vidim bolj kot plus, kot neko orodje, ker res je, da umetna inteligenca nam skrajša neko pot, se pravi v raziskavi, tudi pri oblikovanju, recimo, če hočeš primerjati določene teksture, barve, to lažje delaš, ampak vseeno je človek ta, ki da nek ta kreativen input. Umetna inteligenca je samo algoritem, ki ti pomaga, da ustvariš neko svojo vizijo, hitreje, lažje, tako da to bolj nekako vidim kot orodje, zaenkrat. Tako da mislim, da ni grožnja v tem smislu oblikovalcem, ker umetna inteligenca ni kreativna, nima te življenjske izkušnje, ki je potrebna, ne, da se ustvari nek presežek, ne, da se ustvari neka stvar, ki ima dušo, ki z nami komunicira.
Oni lahko generirajo ful različnih oblik, ne, pa ti mogoče tudi se najdeš, tega pa rečeš, pa to je res zanimivo, ampak ni to povezano, ni nekega konteksta, ne. Kaj je tisto, kar nas zares prepriča, ne, v blagovno znamko, ne, v oblikovalca, v njegovo vizijo, ne, tako da zaenkrat ne vidim to kot grožnjo, ampak kot orodje. Še zadnje vprašanje, če bi si lahko zaželela eno stvar, ki bi se ti uresničila v biznisu, v modi, ali pa, ki bi rekla, to pa je res uspeh, točno to sem si želela, kaj bi bilo? Da živim od svojega dela brez stresa, kako bom naprej. Ja, to si vsi želimo. Ja. S komerkoli se tle pogovarjam, mislim, da ima zelo podobno željo. Ne? Nimam neke take ogromne ambicije, ampak bila bi zadovoljna s tem, da v bistvu imam zagotovljene finance, da imam dober krog ljudi, dobro ekipo, s katero sodelujem in da imam dovolj časa. Mislim, čas je danes luksuz, ne. Želim si več časa za druženje, več časa za premišljevanje, več časa za potovanja, za, ne vem, branje knjig, tako, evo. To si želim. To sem pozabila vprašati. To sem pozabila. Je bil kdaj kdo zelo, zelo znan, ki je nosil vajino kolekcijo? Tako, da mogoče nisi niti vedela, ali pa da si, ne vem, nekje videla sliko, pa si rekla, to je po moje. V bistvu, mislim, veliko znanih osebnosti in v Srbiji in v Sloveniji nosi naša oblačila. Iz recimo show biznisa, kulture, filma, gledališča, ne, nasplošno, ne, ker to je tudi nekako naša publika. Kar se zdaj svetovnih nekih zvezd tiče, pa mislim, da ne. No, pa mogoče to še pride. Hvala lepa za tole. Hvala tebi za vabilo. Da boš imela dovolj časa. Ja. Da boš imela krog sebe dobre ljudi, da se bojo kolekcije prodajale tako, kot si želiš in še malo bolje. Hvala. In da boš kdaj pa kdaj lahko mirno nekje sedela in si mislila vse gre točno tako, kot bi moralo. No to. Hvala lepa še enkrat. Hvala tebi. To je bil še en podcast Investitorka v Pradi s Katarino Matejčič. Vabljeni k ogledu, poslušanju. Seveda, da si pogledate tudi novo in vse ostale kolekcije JSP-ja, mogoče kaj tudi kupite in pa seveda srečno do naslednjič.